Pozdravljeni! Konec je rednega dela, začenja se končnica. Poglejmo si istočnice tokratne oddaje. Zadnji 18. krok ni prinesel večjih presenečenj. Z prvega mesta v nadaljevanje štarta Dobovec, Lidija pa bo druga in se bo na lokalnem derbiju srečala z Mlinšami. Derbi vzhoda bomo imeli na sporedu med Medoklad, Šicbarom in Ptujem. Ljutomerčani so izgubili proti Siliku in so zato dobili ptujske sosede. Prav Siliko pa bo v zadnjem četrtfinalnem paru igral z Oplastom. Pogledali si bomo še, kdo je državni prvak v kategoriji U13. V prvih dneh aprila pa slovenska reprezentanca odhaja na močan turnir, kjer bo igrala tudi proti Braziliji. Pogledali smo si zgodovino slovensko-brazilskih obračunov, začenjamo pa v Videm Dobrepolju. Litija se je vrnila v dvorano, ki ji je prinesla zadnjo lovoriko, superpokalno. Zmago bi imeli Litijani še nekaj upanja na prvo mesto, a ni bilo vse odvisno od njih. Gostje so večji del posla opravili v prvem polčasu, Sredkar je zadel v četrti minuti, v deseti pa Jefferson. V 15. minuti je Litija izpeljala hitro akcijo prvih podaj, kosu ni bilo težko povišati na 3:0. V naslednjih dveh minutah pa sta padla še dva zadetka v mrežo Dobrepolja. V 16. je bil čas za Jeffersona, v 17. pa je vrhovec zadetkom prišel do 16. v sezoni in na vrhu lestvice strelcev dohitel Matoševiča iz Dovolca. V drugem delu so Litijani spustili tempo, Mota je v 27. minuti zadel z roba 10 metrov. Častni zadetek za Dobrepolje pa je dosegel Pirnat. Vukovi so redni del končali na zadnjem mestu in gredo v dodatne kvalifikacije, Litija pa bo igrala z Mlinšami. Tole je bil zadnji krok. Mi smo se še malo igravali po četvorkah za končnico, ki prihaja. Rezultat je bil tak, kaj je bil in to je pač to. Kako bi ocenili igro nasprotne ekipe, se pravi domačih? Ja, v redu, borili so se, dali so vse od sebe, neki šans so imeli. Pokazali so se kot v redu nasprotnik. Ekipi Litije čestitam za zasluženo zmago, predvsem za zaslužen prvi polčas. V prvem polčasu so pokazali, zakaj se bojo borili za naslov državnega prvaka. Odličen njihov prvi polčas in zelo katastrofalno slab naš. V drugem polčasu, med polčasom smo se dogovorili, da je konec s tem, da moramo igrati obrambo bolj moško, bolj zraven. Fanti so v drugem polčasu pokazali ta pravi obraz in glejte, drugi polčas mislim, da je bil 1-1. Ali se je sama kvaliteta vaših igralcev napram začetka sezone do sedaj kaj spremenila? Pa sigurno se je. Mislim, pravi rezultat oziroma pravi pokazatelj bo naslednji teden oziroma naslednjih 14 dni, ko bomo igrali z drugo ligaši, z drugimi iz druge lige za obstanek v ligi. Jaz mislim, da se bo tam pokazali in jaz pravim, če je kvaliteta na naši strani, bomo videli v petek in jaz upam oziroma jaz vem, da moji fantje so sposobni in verjamem, da bomo ostali v prvi ligi, ker po mojem mnenju mi kot klub nasploh sodimo. Siliko je v Ljutomer prišel po tretje mesto. Le zmago bi znova prehitel hišo Daril. Tuj, poglejmo. We'll be right back.
Ja, danes so povsem zasluženo zmagali. Dominirali so celo tekmo. Poznalo se, da nismo bili kompletni, tudi oni niso bili kompletni. Tako da povsem zasluženo zmaga. Sedaj vas v četrtfinalu čakajo Ptujčani, ki so vas v prvenstvu dvakrat premagali. Kakšen je obet pred tem dvobojem? Jaz upam, da se zberemo nazaj, pa upam na kako presenečenje. Borili se bomo, to obljubim, pa upam, da bo čim več navijačev. Max Vesel, tokrat ste v Ljutomeru visoko zmagali. Kako ste sami vi videli to tekmo? Obe ekipi so bile oslabljene, ampak vsem smo probali iztržati dober rezultat. Nam je to uspel, oni ne vem. Mislim, da rezultat ni realen, ampak mogoče niso bili danes pravi. Mi smo pokazali dost za tako zmagano. Četrtfinalu vas čaka oplosko varit na poved tega četrtfinalnega dvoboja? Ja, dobro se že poznamo. Zdaj smo že v pokalu, smo dvakrat igrali proti njim in ligi dvakrat, tako da obe ekipe se dobro poznamo. Zdaj bomo videli, probali se bomo čim bolj pripraviti na njih. Časa ni veliko, ampak bomo se probali čim bolj pripraviti na njih, pa da gremo v polfinale. Le enkrat v prvenstvu je Bronx uspel priti do polnega izkupička. Tri točke v Zagorju bi primorcem prinesle obstanek in uvrstitev v končnico. Gostje so začeli poletno. Po močnem predložku Bojkiča, ki prihaja prav iz Zagorja, je bil na drugi vratnici Zajc. Obramba Mlinš pa je pozabila na kapetana rumeno-modrih. Po prekinitvi je padel drugi gol. V šesti minuti so Bronxi izpeljali v igrano akcijo z levico, pa je bil uspešen Peroša. Tudi Mlinša so v preteklosti že dokazali, da imajo kar nekaj naučenih akcij z prekinitve. A v deveti minuti se je Smrkolo odločil za močan udarec po tleh, ki je šel v gol med nogama Mordeja. Bronxi so morebiti odigrali celo najboljšo tekmo sezone. V deseti minuti je Stanič zbežal proti napad in čeprav je imel žogo na šibkejši nogi levici, je vseeno še v tretje ukanil zadnjo linijo Mlinš. Zagorjani so to pot igrali brez svojega prvega vratarja Kralja. V 14. minuti pa je bil čas za Bojkiča, večji del posla je opravil Mandir, primorski pivot pa je z desno zaključil pod prečko. Vrtiljak zadetkov se je nadaljeval v 15. minuti. Po kotu Bronxi niso uspeli izbiti žoge iz svojega kazanskega prostora, požrtvovalno pa je posredoval Schmidt za znižanje na 2-4. Gostje pa so prvi del zapečatili s petardo. Mandir je pritekel na rob 9 metrov in z prve naciljal gol tik ob vratnici. V drugem polčasu so primorci le še potrdili zmago v mrežo Mlinš, so pospravili še dve žogi. Sprva z Bojkičem, nato pa še Staničem. Mlinše s porazom ostajajo na 7. mestu, Bronx pa je 8. in ga v izločilnih bojih čaka Dobovec, medtem ko bodo Mlinše igrale proti Litiji. Poglejmo si torej še enkrat rezultate zadnjega kroga rednega dela. Dobovec je spet 5-1 premagal Oplast, Litija je še gol več dosegla dobre polju. 7-2 je bil rezultat v Zagorju med Mlinšami in Bronxom v prid primorcev. Siliko pa je bil prav tako uspešen daleč od doma. V Ljutomeru je premagal Meteorplast Šicbar 6-1. Mesta na lestvici so z eno izjemo ostala takšna kot v predhodnem krogu. Dobovec je prvi z 41 točkami, Litija je druga z 39. Siliko je prehitel hišo Daril Ptuj, Meteorplast in Oplast pa imata oba 16 točk, a imajo vzhodnjaki prednost, ker imajo boljšo medsebojno razliko v obračunih. Mlinše so 7, Bronx 8, dobre polci pa zaključujejo na zadnjem mestu. Pari četrtfinala so torej Dobovec proti Bronxu, Litija z Mlinšami, Siliko proti Oplastu in hiša Daril Ptuj z Meteorplastom. Prve tekme so na sporedu 1. aprila. Poglejmo si nekaj zanimivosti četrtfinalnih obračunov.
Tekma Dobovca in Bronxa bo ponovitev lanskoletnega polfinala. Čeprav tako kot pred letom ni tudi tokrat Dobovec nosi naziv izrazitega favorita, pa je Bronxu dala lepo dozo morale zadnja tekma proti Mlinšam. Dosegli so 7 zadetkov, predtem pa na predhodnih 15 tekmah 32. Za vratarja Mordeja bo tu znova zmenek s preteklostjo. Zrasel je pri Dobovcu, s katerim je tudi osvojil naslov državnega prvaka. Dobovec računa na četrti zaporedni nastop v finalu. V tej seriji v zadnjih letih večinoma niso imeli težav in prišli so gladko čez prvo oviro. A ne leta 2018. Takrat jih je Benedikt pošteno namučil, ko so ga izločili šele po streljanju 6 metrov. Kujtim Morina je v zimskem prestopnem roku izgubil kar 2 pivota, a je Dobovec na zadnjih tekmah dokazal, da je lahko učinkovit tudi na druge načine. So Mlinše v predzadnjem krogu iztržile remi pri sosedi Liti, je bilo že skoraj jasno, da se boste ekipi srečali v četrtfinalu. Mlinše so na tisti tekmi dobro držale v obrambi, povsem v nasprotju z zadnjim srečanjem proti Bronxom. Je pa po drugi strani za Mlinše dobra novica, da se vračata po tekmi počitka zaradi kartonov kapetan Dolinšek in Gorišek. Zagorjani so sicer izpolnili svoj sezonski cilj – obstanek in končnica. Vse, kar bo prišlo, pa je le še bonus. Litija je v zimskem prestopnem roku z novimi silami dala jasno vedeti, da želi Dobovcu vzeti primat. Čeprav imajo šele četrti napad v ligi, so do drugega mesta prišli solidno obrambo. Prijeli so 28 zadetkov, kar je manj kot denimo leta 2018, ko so redni del zadnjič končali na prvem mestu. Razigran je Gašper Vrhovec, kapetan, se počasi približuje 200 zadetkov v prvi ligi. Trenutno je pri številki 184. Zmago proti Meteorplastu je Siliko prišel na tretje mesto. Vrhničanom je uspelo brez celotne četvorke. Jandrič, Mohorič, Janeš in Muratagič so namreč počivali zaradi kartonov. Na medsebojnih tekmah tokratnih rivalov je bilo vselej težko napovedati rezultat. V svoji prvi sezoni med elito je tako Siliko pri rezultatu 4-4 ustavil zasedbo s Posočja. Na dosedanjih 12 tekmah pa je razmerje popolnoma izenačeno. 4 zmage za ene, 4 za druge in 4 remi. V končnici pa se še ekipi nista srečali. Oplast se je zadnjič čez četrtfinale prebil pred 5 leti. Takrat so izločili Dobovec, v tisti ekipi pa je kar nekaj igralcev, ki še danes nosijo kobariški dres. Denimo sveži reprezentant Nik Logar, pa David Lah, Jure Uršič in Deni Krivec. Slednji je prav proti Vrhničanom dosegel enega od 2 zadetkov v prvi ligi. In to kakšnega. Zadetek igrišča, gol! Zadetek Denija Krivca! Poleg derbija reke Save bomo imeli v četrtfinalu še en sosedski obračun Meteorplast proti Hiši Daril Ptuj. Ljutomerska zasedba je ob povratku po dolgih letih v prvo ligo dokazala, da lahko vsakemu povzroča preglavice. Je pa doživela prvi poraz prav po zaslugi Hiše Daril Ptuj, ki jih je premagala v 5. krogu. Za Ptujčane je bila omenjena zmaga preobrat v sezoni, saj so začeli nato nizati točke, ki so jih pripeljale tik pod 3. mesto. Lani so se hitro poslovili v izločilnih bojih, letos pa ne nameravajo storiti več iste napake. S hrvaškimi novinci okrepljena ekipa je z uvrstitvijo v finale pokala dala vedeti, da je treba resno računati nanje. Za Meteorplast, ki je v prvi ligi igral že pred 20 leti, bo to prvi nastop v končnici. Poskusili bodo nadaljevati mini tradicijo končnice v dvorani Šic. Lani so se v izločilne boje prebili igralci Tomaža, po 2 tesnih porazih pa izgubili proti Bronxu. Slovenska futsal reprezentanca se bo zbrala prvič po evropskem prvenstvu in v začetku aprila odigrala 2 močni prijateljski tekmi v Franciji proti domačinom in večkratnim svetovnim prvakom Brazilcem. Selektor Tomislav Horvat bo za voljo poškodb in odsotnosti v deželo galskih petelinov odpeljal pomlajeno zasedbo. Ne bo pa prvič, da se naši malo manj izkušeni fantje merijo svetovno velesilo Brazilijo. Leta 2008, ko je v Sloveniji gostovala rumeno-modra druščina, je bil v kadru naše mlade reprezentance tudi vratar Igor Bratič. Ja, ko sem zvedel, pač, da bom igral proti reprezentanci, zdaj ne vem, so bili takrat
prvi na svetu, ampak če ne, so bili pa sigurno drugi. Ne. Prvo večer sem kar malo težko in zaspal, ne, ker igrat proti Braziliji, pa takrat sem bil kako star, 20 let je bila kar neka nagrada, če lahko rečem. Ne. Za ves nek trud, ki sem ga vložil do takrat v futsal. In so kar lepi spomeni to tekmo. No. Gleda to, kdo je vse igral, takrat za Brazilijo. Takrat so bili ene 3-4 igralci res na vrhuncu svoje kariere. Pa še ene 2-3 mlada, ki so pa dan danes zelo taka imena v futsalu. Naši mladi fantje, ki so na to v naslednjih letih pisali zlatimi črkami zgodovino reprezentance, so se pogumno borili proti brazilskim šampionom. Predvsem je ta tekma ostala v spominu zato, ker smo zelo, zelo dobro igrali. Predvsej smo imparirali, sploh se spomnim, takrat Rok Morda je bil še zelo mehan, pa mlad igralec, ampak je bil toliko neustrašen, je tam na liniji, na boku, se spomnim, Vinicius se je neparkrat prebil, da je pač mogel favel narediti nad njemu. Ne. Njega ni zanimalo, je bil pred njem en Vinicius ali pač nekdo tret, četrt. Je igral res čist proti vsakmu sproščeno in prebil z lahkoto. Ne. V članski konkurenci so Slovenci in Brazilci igrali petkrat, prvič leta 2002, nato pa kar štirikrat, šest let kasneje. Najprej februarja 2008. Poln Tivoli je pozdravil Brazilce, Slovenci pa so se prikazali v svetli luči. Trikrat so uspeli premagati zadnjo linijo gostov, zadeli pa so Ibrišimovič, Osojnik in Drobnič. Za končnih 6-3. Zdaj nova priložnost za naše, ja tudi tokrat pa priložnost in gol! Mika Osojnik! Dva dni kasneje pa se je spektakel ponovil v Mariboru. Obe zasedbi sta popravili obrambo, Brazilci pa so zmagali s 3-1. Edini gol za naše je dosegel Goranovič. Konec leta pa so Brazilci vrnili uslugo in Slovence povabili v deželo sambe. Na obeh tekmah so bili pričakovano boljši gostitelji. Na prvi so zmagali s 2-0, na drugi pa 7-1. Častni zadetek onkraj luže pa je za naše dosegel Brkić. Poglejmo v Lige mlajših, v kategoriji U13 se je igrala povratna tekma za naslov prvaka Sili, ko je imel minimalno prednost, ki pa je skopnela v 17. minuti po golu Križaniča. Za Vrhničane je pred odmorom izenačil Puhar. Obračun je bil tesen, tako kot na prvi tekmi na Vrhniki. Stojko je povsem poravnal rezultat z prve tekme, a do konca je bilo še veliko časa, dolgih 15 minut. 2 minuti pred koncem pa je Begić poskrbil, da se bo tekma zaključila po rednem delu. Gol Vukovič Kosija pa je Meteorplastu prinesel resda tesno zmago, a ker so Vrhničani dosegli zadetek več na gostovanju, so lahko proslavili naslov prvaka. Tretje mesto in bron pa je odšlo v roke Slovenskih Goric. Jaz sem pač videl, nasprotnik se je dober branil. Nismo prebili, nismo izkoristili svojih priložnosti. Oni so z naših napak dali 2 gola, to nas je kaznovalo, žal je bilo preveč. Čestitam nasprotniku za državnega prvaka in gremo dalje. Dobro smo igrali, samo smo enih priložnosti ne izkoristili. Lahko bi zmogali, samo je težko bilo, pa ne smo. Ja, definitivno tekma je bila zelo težka. Pričakovali smo tako tekmo, nismo vedeli, da bo toliko zadetkov, a se na koncu pobrali pa zabili ta ključni gol in zmagali. Nora tekma, gledalcev je bilo veliko, vsi so navijali, dvorana odmeva. Nič nismo sploh se slišali med sabo, nisem mogel neki napotkov igralcem dajati. Tako da taka posebna tekma, ta prav finale. Verjam, da še noben od igralcev ni igral take tekme do zdaj. Tako da ta prav finale, res. Prva tekma finala pa se je igrala v ženski kategoriji. Prvo od potrebnih 3 zmag so zabeležile Celjanke, ki so zmagoslavno prišle z gostovanja v spodnjem Dupleku. Rezultat je bil 4-2. Na prvi tekmi za tretje mesto pa sta se s 3-3 razšli Vrhnika in Košana. V drugi moški ligi tekma med Sevnico in Olimpijo ni bila odigrana. Ekstrem je sezono zaključil s prepričljivo zmago proti Kiksu, na derbiju pa je bil Miklavž 24 boljši od Benedikta Slovenskih Goric 4-3.
Prvak je Sevnica, zbrala je 42 točk dodatne kvalifikacije, za prvo ligo pa gre drugi Miklavš TBS-tim 24, ki jih ima 6 manj. Futsal Olimpija je tretja, četrti Kiks pa ima le točko več od Ekstrema, ki je v zaključku sezone prišel v formo. Postojnski Proteus je zbral 20 točk, Benedikt Slovenske Gorice pa 4. In to je bilo vse, kar smo vam pripravili v tokratni oddaji, se znova vidimo naslednji teden.